To lahko dosežejo tudi s skupinskim čiščenjem okolic šol, vrtcev, naselij in sprehajalnih poti ter morebitnih divjih odlagališč. Sosesko so čistili tudi v najštevilčnejši novomeški krajevni skupnosti Drski. Okolica naše krajevne skupnosti seveda mora biti urejena, ampak letos vidim, da je lepo vreme prineslo tudi več ljudi, tako da sem zelo zadovoljen, tudi mislim, da vsi ostali. Počistili so kar nekaj smeti okrog po naselju. Letos moram reči, da smo zelo zadovoljni. Mislim, da je to najuspešnejša akcija do zdaj. Ljudje so se prebudili, verjetno je temu pripomoglo tudi vreme, tale sonček, ki danes sveti. In pa seveda zavest ljudi, da radi živijo v lepem in urejenem okolju. Premierno so jim na pomoč priskočili tudi člani potapljaškega kluba M3, ki so sicer vajeni predvsem čiščenja reke Krke. Danes se nismo potapljali, čeprav Krka je čudovito čisto. Smo pa pač pobrali iz brežin pa z grmovja tiste okraske, zavese, ki prokazijo. Da zdaj je od Irče vasi do Portovala skoraj. Dejstvo je, da je danes mesto in njegova okolica precej bolj čisto kot pred desetletjem ali dvema, tudi zaradi podobnih ekoloških akcij. Vemo, da seveda je pomembno, da se zavedamo, da je to edino okolje, ki ga imamo, ki ga bomo predali svojim zanamcem in seveda ta neposredna okolica naših bivališč je tista, kjer lahko vsak zase poskrbi, da bo to naše okolje kot celota izgledalo urejeno, čisto. Problematični točki, kar se čistoče okolja tiče, ostajata romski naselji. Vsi ločeno zbrani odpadki so se sicer odlagali na zbirnih mestih v zabojnike. V primeru, da je bilo teh odpadkov veliko, pa je za njih poskrbela novomeška komunala.